Prisrčno pozdravljeni na našem virtualnem razrednem nastopu, kjer se bodo predstavili vsi učenci harmonikarskega oddelka. Zelo smo bili veseli, ko se je pouk izpred ekranov preselil zopet v našo učilnico. Upamo, da se nam bo do konca tega šolskega leta uresničila tudi želja, da se zopet srečamo na kakšnem nastopu v živo. Sedaj pa se prepustimo zvoku harmonike.
Na koncu se vsem nastopajočim najlepše zahvaljujem za ves trud, ki ste ga vložili v današnji nastop. Iskrena hvala tudi staršem za podporo in pomoč. Še naprej vam želim prijeten glasbeni večer.